Lepo pozdravljeni. Najprej bi se rada zahvalila za priložnost, da na tej konferenci lahko predstavim Ljubljano kot zeleno prestolnico Evrope 2016. Čeprav je že 5 let, odkar smo nosili ta prestižni naziv, smo še vedno zelo ponosni na naziv, ki je z vidika trajnostnega razvoja izjemnega pomena. Torej, zakaj pravzaprav gre? Zelena prestolnica Evrope je nagrada, ki jo podeljuje Evropska komisija, in sicer želi nagraditi tista mesta, ki si prizadevajo za čim večjo kakovost življenja v svojih mestih, ki si prizadevajo za trajnostni razvoj, za doseganje visokih okoljskih standardov, okoljskih ciljev. In ko je Evropska komisija podelila naziv zelene prestolnice Ljubljani, je takrat ocenila, da je Ljubljana naredila največji napredek v najkrajšem možnem času v smeri trajnostnega razvoja, v smeri kakovosti življenja. In na to smo seveda še kako ponosni. Torej, kako se izbirajo mesta? Torej, gre za 2 stopnji ocenjevanja. Najprej strokovnjaki z različnih področij ocenijo vse prijave, torej mesta, ki v tistem letu sodelujejo za naziv, nato pa izberejo finaliste, finalisti pa se nato neposredno predstavijo pred Evropsko komisijo. In kot rečeno, v letu 2014 smo prejeli ta naziv za leto 2016. Zakaj kar 2 leti prej? Zato, da smo se pravzaprav lahko temeljito pripravili na leto, ko nosi mesto, torej tisti ta pomemben naziv, se je to posebno leto, ko se dogajajo zares številni dogodki v mestu. No, do danes je bilo že kar nekaj zelenih prestolnic izbranih. Kot je razvidno iz tega zemljevida, se pa vendarle vidi tisto, kar je za nas še kako pomembno, da je Ljubljana nosilka tega naziva, pravzaprav edino mesto v tem delu Evrope, v vzhodno-južnem delu Evrope, in zato je naše poslanstvo med drugim tudi to, da tudi ta mesta v tem delu Evrope navduši, da grejo po tej poti, spodbuja in deli z njimi prakse, dobre prakse z področja trajnostnega razvoja. Torej, Ljubljana si je zeleno vizijo zastavila že mnogo prej, preden je bila nagrada Zelena prestolnica Evrope sploh vzpostavljena. Že v letu 2007, ko smo si zastavili vizijo Ljubljane do leta 2025, smo postavili temelje vsem nadaljnjim ukrepom. Že takrat smo rekli, da bo Ljubljana postala vse slovenska in pa tudi evropska metropola z svetovljanskim značajem, z sodobno podobo, pa vendarle z upoštevanjem bogate zgodovine in z ohranjanjem narave, ki to mesto obdaja. Zdaj, zakaj si je pravzaprav Ljubljana prislužila naziv zelena prestolnica Evrope? Seveda v tej prezentaciji ni mogoče strniti vse, kar se je dogajalo v zadnjih 15 letih v Ljubljani, zato se bom omejila oziroma skoncentrirala na tista področja, za katere je tudi Evropska komisija ocenila, da so zares izstopajoča, ko se primerjamo z drugimi mesti v Evropi. Zagotovo velja izpostaviti zeleno identiteto mesta. Ljubljana, tako kot je tudi vidno na tej fotografiji, je izjemno zelena. Kar 3/4 celotne površine mesta je zelene, bodi si, da gre za gozdove, urejene parkovne površine, krajinske parke, vodne površine in tako dalje. Če si lahko nekoliko predstavljate iz te fotografije, je razvidno, da ima Ljubljana mesto zvezdasto obliko, in z tako imenovanimi zelenimi koridorji, so izjemno pomembni, ker v mestno središče prinašajo svež, čist zrak, hladnejši zrak in to je seveda zelo pomembno za čim bolj kakovostno klimo v mestu. In mesto si prizadeva, da bi se tudi v prihodnje razvijalo na način, da te zelene kline obdrži nedotaknjene. No, kot rečeno, izjemno zelena Ljubljana, imamo kar 560
kvadratnih metrov zelenih površin oziroma 542 kvadratnih metrov javnih zelenih površin na prebivalca. No, te zelene površine smo v preteklosti seveda želeli zaščititi in jih ohraniti do danes in tudi za bodoče generacije. Zato so te površine zavarovane, ker 20% celotne površine Ljubljane ima status zavarovane oziroma varovane narave. Imamo tudi 4 krajinske parke, zagotovo najpomembnejši za nas je krajinski park Tivoli, Rožnik in Šišenski hrib na spodnji sliki, ki je pravzaprav v neposrednem stiku z središčem mesta. Tudi druga območja, ki so zelo pomembna z vidika ohranjenosti narave, kot so Natura 2000 območja, Slovenija nasplošno slovi kot država v Evropi z največjim deležem Natura 2000 območij, tudi Ljubljana ima teh območij veliko, kar 16%, kar pomeni, da je tam narava še posebej dobro ohranjena. Kar 40% celotne površine Ljubljane je prekrite z gozdom, od tega smo približno 1200 hektarov zaščitili kot gozd s posebnim namenom. Kot že rečeno, za nas najpomembnejši krajinski park Tivoli, Rožnik in Šišenski hrib, ki se razprostira kar na 460 hektarjih, sega v samo mestno središče. Gre za razmeroma veliko zeleno površino, tudi ko se recimo primerjamo z drugimi evropskimi prestolnicami, recimo samo za primerjavo, recimo londonski Hyde Park na 140 hektarjih, kar res kaže na velikost tega območja. Gre za zelo dobro ohranjeno zeleno površino. Recimo lahko povem, da smo na tem območju registrirali preko 1500 različnih živalskih in rastlinskih vrst, nekatere celo z rdečega seznama tistih najbolj ogroženih vrst. Gre za najbolj obiskan krajinski park v Sloveniji, na letnem nivoju približno 2 milijona obiskovalcev, kar zares kaže, kako so tovrstne površine pomembne za prebivalce mest, za kakovost življenja v mestu. Seveda je ta park ustrezno zaščiten z aktom, ki varuje te naravne danosti. Danes pa z njim upravlja torej javno podjetje Vodovod kanalizacija Snaga, ki zares torej učinkovito skrbi za to, da bo ta površina ostala za bodoče generacije. No, pri zelenih površinah velja omeniti tudi tako imenovani zeleni obroč okrog mesta, pot spominov in tovarištva, ki je največja strnjena zelena površina okoli mesta s preko 7000 drevesi v dolžini 34 km. Tudi ta površina je izjemno pomembna za prebivalce, prebivalke, pa tudi obiskovalce mesta, ki se na tem območju vsakodnevno rekreirajo. Hkrati seveda je zelo pomembna za samo klimo v mestu, je pa tudi zgodovinski spomenik, saj vendarle vemo, da je tukaj potekala med drugo svetovno vojno okupirana Ljubljana, torej obdana žico in vsako leto počastitev osvoboditve se kar nekaj 10 000 glava množica sprehodi po poti. V zadnjih letih je bilo kar veliko postorjenega tudi na območju degradiranih površin. Tako kot vsako mesto je tudi v Ljubljani, so se pojavljale, so še vedno nekatere degradirane površine in tukaj na sliki je primer Šmartinskega parka, ki je bil pred tem, pred leti, poln nelegalnih objektov, odpadkov, invazivnih tujerodnih rastlinskih vrst. Danes pa je nastal kvaliteten javni prostor. Morda še en primer, nekoliko manjši, pa vendar zelo pomemben, park Rakova Jelša. S tem projektom smo predvsem povezali mestno središče z največjim krajinskim parkom Ljubljansko barje in je z tega vidika gre za zelo pomemben projekt. Pomemben pa je tudi zato, ker je nastal tam, kjer so že površine zavarovane kot Natura 2000 območja in ga je bilo potrebno urejati na čisto poseben način, brez kakih večjih posegov, na zelo sonaravn način urejanja
in uspelo nam je vzpostaviti eno prijetno javno površino, kjer lahko obiskovalci vsakodnevno opazujejo številne živalske rastlinske vrste, predvsem pa poslušajo ptičje petje, namreč to območje je še posebej bogato z prisotnostjo različnih ptic. No in z tovrstnimi ukrepi smo iz degradiranih površin vzpostavili krepko preko 100 hektarov novih javnih zelenih površin. Še en tak manjši projekt pa vendarle zanimiv, ker je to lahko praksa tudi za druge tovrstne površine. V mestih se ponavadi najdejo tudi gradbene jame, površine, ki so rezervirane za bodoče gradnje in predvsem z vidika torej zmanjševanja učinka toplega otoka je bilo zelo pomembno, da lahko takšne površine vsaj začasno ozelenimo. In mi smo eno od takšnih površin pilotno ozelenili na način, da smo drevesa zasadili v korita. Tak projekt je seveda bil hkrati tudi način, kako preprečiti, da se na takšnih začasnih ureditvah, da se ne vzpostavi nedovoljeno parkiranje vozil. Na zelenih površinah skrbimo tudi za samo oskrbo. Predvsem to leto s pojavom epidemije COVID-19 se je še posebej izkazalo, kako pomembna je samooskrba v mestih. In želja naših meščank in meščanov po koščku zemlje, kjer si ne le pridelajo nekaj zelenjave, ampak kjer lahko kvalitetno preživljajo svoj prosti čas, kjer se med seboj podružijo, kjer pride tudi do medgeneracijskega druženja. In zato smo v zadnjih nekaj letih zelo veliko energije vložili v vzpostavljanje vrtičkarskih območij. Danes imamo takih vrtičkarskih območij, velikih območij 10, s preko 1000 vrtički, vsi so oddani. Hkrati pa spodbujamo tudi zasebnike, da pod istimi pogoji na podoben način svoja zemljišča torej oddajajo tistim zainteresiranim bodočim vrtičkarjem. In ko seveda govorimo o samooskrbi, ne moremo mimo čebelarstva, ki ima v Ljubljani zares bogato tradicijo. Manj pa je poznano urbano čebelarstvo, ki se pa zelo intenzivno pojavlja v zadnjih letih. V letu 2011 smo z precejšnjim začudenjem opazovali čebelje panje na strehi Cankarjevega doma. No, danes pa je takšnih streh na javnih objektih v mestnem središču zelo veliko, kjer torej lahko najdemo čebelje panje in čebelnjake in ta urbani oziroma med pridobljen v mestnem središču je izjemne kakovosti. Ni obremenjen s pesticidi, z insekticidi, kar je morda včasih značilnost čebelnjakov ali pa medu pridobljenega na obrobju mesta zaradi kmetijstva. Tukaj teh obremenitev ni, zato je kvaliteta medu izjemno dobra. Torej, v teh zadnjih letih smo se z urbanim čebelarstvom veliko ukvarjali, vzpostavili smo tako imenovano čebeljo pot, ki danes združuje že 43 članov, vseh, ki si kakorkoli prizadevajo k vzpostavljanju čim boljših pogojev za razvoj čebelarstva, ki tako ali drugače prispevajo k tej čebelarski zgodbi. No, tudi v mestu si poskušamo zagotavljati čim boljše pogoje za razvoj čebelarstva, za pašo opraševalcem, zato na javnih zelenih površinah zasajamo medovite avtohtone rastlinske vrste. Lansko leto pa smo začeli še eno zanimivo akcijo in sicer zakasnilo košnjo. To akcijo smo poimenovali Pokosili bomo, ko se bodo čebele najedle. Košnjo na nekaterih javnih zelenih površinah smo prilagodili čim bolj ugodni paši za čebelam, zato kosimo le dvakrat na leto in še to zakasnilo. In tudi pokošeno travo pustimo na mestu, zato da ta semena padajo na tla in da bogatijo to travno rušo, da je še bolj primerna za pašo opraševalcev.
Vsi ti ukrepi na področju čebelarstva so pripeljali tudi do dveh nagrad, tako smo tako v letu 2017 kot v letu 2019 postali čebela najbolj prijazna občina v Sloveniji. In tudi na te dosežke smo seveda ponosni. Drugo večje področje, ki ga zagotovo velja omeniti, ko se primerjamo z drugimi evropskimi mesti glede kakovosti življenja, je prenova mestnega središča in pa drugi ukrepi z področja trajnostne mobilnosti. Verjetno tisti, ki Ljubljano dobro poznajo, si so že morda malce pozabili, pa vendarle se spomnimo, kako smo še pred 15 leti, kako se je skozi mestno središče vila kolona osebnih vozil, avtobusov in celo tovornjakov. No, v letu 2007 smo začeli postopno mestno središče zapirati za ves motoriziran promet in danes je v mestnem središču nastal kvaliteten javni prostor za preživljanje prostega časa, za druženje, za prireditve športne, kulturne, skratka, kakovost življenja v mestnem središču se je zelo povečala. Ne le, da smo zaprli mestno središče za ves motoriziran promet, prenovili smo brežine Ljubljanice, zgradili na novo ali pa prenovili številne mostove preko Ljubljanice in tako se je ta torej cona, ki je namenjena zgolj pešcem, povečala za več kot 600%. Še en primer, Kongresni trg, ki je bil pred leti poln pločevine z izgradnjo garažne hiše pod Kongresnim trgom, so se avtomobili pod zemlje, na površini prej namenjeni avtomobilom pa je nastal kvaliteten prostor za športne in kulturne dogodke. No, za vse te ukrepe v mestnem središču smo v letu 2012 prejeli tudi posebno evropsko nagrado za javni prostor in sicer izpostavljam ga zato, ker je šlo za res pomembno nagrado. Ljubljana je bila namreč izbrana med 347 projekti iz 36 držav kot najboljši primer, kako se prenavlja takšna urbana središča z upoštevanjem zelenih površin z torej, skupnim sodelovanjem in z zagotavljanjem najboljše kakovosti življenja. Najbolj viden ukrep z področja trajnostne mobilnosti menim, da je vzpostavitev novega prometnega režima na delu Slovenske ceste. Slovenska cesta je bila pravzaprav prometno najbolj obremenjena cesta skozi mesto Ljubljana z tudi težkim prometom. Ta del oziroma del te Slovenske ceste smo zaprli za osebni motoriziran promet in vzpostavili tako imenovani deljeni prostor. Kako izgleda ta deljeni prostor je vidno na tej fotografiji. Torej, prostor je namenjen zgolj vozilom javnega potniškega prometa, kolesarjem in pešcem, vsi z enako prednostjo. Zato je seveda zelo pomemben tudi očesni kontakt med njimi, ko nekdo prečka recimo cestišče. Na tem območju smo zasadili tudi drevesa in s tem še dodatno povezali strogo mestno središče s krajinskim parkom Tivoli, Rožnik in Šišenski hrib. Ne le, da se je izboljšala kakovost življenja, zelo smo vplivali tudi na kakovost zraka in zmanjšanje hrupne obremenitve v mestnem središču. Naj povem za ilustracijo, da so se koncentracije črnega ogljika na tem delu mesta zmanjšale za kar 70% na dozadnjem, kar je zares velik uspeh. No, v povezavi z trajnostno mobilnostjo lahko omenim še nekatere druge ukrepe. Seveda si želimo iz mestnega središča umakniti čim več osebnih vozil, zato se na obrobju gradijo park and ride sistemi, danes imamo 6 večjih sistemov, postavljajo se električne polnilnice za spodbujanje elektromobilnosti v mestu in lahko rečem, da Ljubljana postaja tudi mesto kolesarjev. V letu 2011, ko smo vzpostavili sistem bicikl, torej sistem izposoje koles,
se je torej kolesarstvo izjemno razširilo med Ljubljančani in Ljubljančankami, postaja vse bolj popularno. Danes imamo v sistemu bicikel 720 koles in 72 postajališč, preko 300 km kolesarskih poti in zares veliko ljubiteljev kolesarjenja. Kolesarjenje ima v Ljubljani na splošno zelo dobre pogoje, ker gre za ravninsko mesto, ni nemogočih poti in se da praktično iz katerega koli konca Ljubljane na katerikoli konec pripeljati s kolesom. In še javni potniški promet, ki se tudi vse skozi posodablja. V zadnjih 12 letih je bilo tako zamenjanih 217 avtobusov za sodobne, okolju prijazne. Med njimi pa je kar 87 avtobusov, ki vozijo na metan, na stisnjen zemeljski plin, ki je seveda eden od najbolj čistih energentov. Tretje pomembno področje, ki ga velja omeniti, je trajnostno ravnanje z odpadki. No, tudi tukaj se radi pohvalimo, da smo evropska prestolnica z največjim deležem ločeno zbranih odpadkov. Danes je ta odstotek že skoraj 70%, kar je zelo veliko, največ med evropskimi prestolnicami. In to je seveda predvsem rezultat konstantne nadgradnje infrastrukture, predvsem pa bi rekla, da intenzivnega komuniciranja z našimi meščankami in meščani. Namreč le na ta način lahko dosegamo te pomembne premike, spremembe v navadah ljudi in podobno. Na sliki so prikazani podzemni zbiralniki, ki jih imamo nameščene po mestnem središču na kar 77 lokacijah in ti podzemni smetnjaki, zabojniki so nadomestili kar 9000 klasičnih zabojnikov v mestu. Zelo smo ponosni tudi na naš obrat objekte za predelavo odpadkov, ki je eden najsodobnejših v Evropi. Torej, naše poslanstvo v zvezi z odpadki je seveda, da iz mešanih odpadkov izločimo kar se da veliko še uporabnih materialov, uporabnih surovin. Iz bioloških odpadkov pridelujemo kakovosten kompost, ki ga uporabljajo tudi meščanke in meščani. Kot rečeno, naš cilj je, smo tudi v sistemu nič odpadkov, torej zero waste sistemu. Naš cilj je, da ni odpadkov na odlagališču. V tem trenutku se vse pripravlja tudi na pripravo oziroma na izgradnjo objekta za termično obdelavo preostanka mešanih odpadkov. No, ta objekt, ki je kot rečeno eden najmodernejših, najsodobnejših objektov, v tem trenutku pokriva ravnanje z odpadki za kar 57 slovenskih občin, skupno je tukaj tretiranih polovico vseh slovenskih odpadkov. In na koncu še naravna pitna voda. Torej, Ljubljana je mesto, ki leži na vodonosnikih, na podzemni vodi vodonosniku Ljubljanskega polja in Ljubljanskega barja in ta podzemna voda je seveda vir pitne vode v mestu. Lahko se pohvalimo, da pijemo popolnoma naravno, zdravo in čisto vodo, torej vodo, ki jo ni potrebno podvreči nobenim tehnološkim postopkom in je dostopna vsem, tudi preko javnih pitnikov, ki so nameščeni vse povsod po mestu, takih pitnikov imamo danes 44 in obratujejo od spomladi do jeseni. V tem trenutku pa poteka še en izjemno pomemben, pravzaprav največji kohezijski projekt, okoljski projekt v Sloveniji, tako imenovani projekt Čisto zate, projekt odvajanja in čiščenja odpadne vode na območju vodonosnika Ljubljanskega polja. Skratka, dograjujemo manjkajočo javno kanalizacijo, s čimer bo ukinjenih tudi 6000 greznic.
Projekt bo zaključen do konca leta in takrat bo na kanalizacijsko omrežje priključenih kar 98% vseh gospodinjstev. Tista 2%, ki ne bosta priključena, gre za gospodinjstva na obrobju mesta v Hribovju, ki pa imajo svoje ločene male čistilne naprave. Zdaj to obdobje, ki je za nami, lahko rečem, da je bilo zelo intenzivno, izjemno veliko izzivov nas je čakalo, ki smo jih uspešno nekako pripeljali do srečnega konca. Skratka, zelo dinamično obdobje z številnimi spremembami, ki so se v mestu zgodile. Naziv Zelena prestolnica Evrope nas je spodbudil, da smo na tem področju postali še bolj aktivni, da smo si zastavili še bolj ambiciozne cilje in nikakor nismo zaspali na teh lovorikah, ampak kot rečeno, še s hitrejšim tempom nadaljujemo. Tako da imamo pa seveda nekatere nove izzive, predvsem prehod v krožno gospodarstvo, blaženje, torej ukrepi blaženja in prilagajanja na podnebne spremembe, povečati samo oskrbo in podobno. V tem trenutku že pripravljamo novo vizijo, vizijo Ljubljane do leta 2045, kjer si bomo vse te ambiciozne, še bolj ambiciozne cilje zastavili. Se pa zavedamo, da pogosto za doseganje teh velikih ali pa pomembnih okoljskih ciljev niso dovolj zgolj ukrepi na nivoju institucij, na nivoju mesta, ampak da je treba k izvajanju, k spreminjanju navad privabiti tudi druge deležnike, tudi vsakega prebivalca posebej. Zato je naša želja vso to zgodbo graditi tudi v obliki zelenih partnerstev, ki jih intenzivno gradimo z različnimi deležniki. Na področju prehoda v krožno gospodarstvo smo pravzaprav kar nekakšni pionirji, že nekaj časa izvajamo različne ukrepe, projekte. V tem trenutku prav tako pripravljamo strategijo prehoda v krožno gospodarstvo. Lahko pa se že z nekaterimi dobrimi praksami pohvalimo, kot so recimo izdelava papirja iz japonskega dresnika. Japonski dresnik je namreč ena najbolj invazivnih tujerodnih rastlinskih vrst, s katero se pravzaprav srečujejo vsa mesta po svetu. Če smo se pred leti s to rastlino zelo neuspešno spopadali, imeli samo zelo veliko stroškov z odstranjevanjami in potem sežigom teh rastlin, smo pred leti naredili premik v naših glavah in preverili, ali lahko iz teh rastlin tudi kaj koristnega naredimo. In uspelo nam je med prvimi v Evropi na polindustrijskem nivoju izdelati papir in iz papirja številne različne izdelke. No, to prakso danes uvajamo tudi na drugih invazivnih tujerodnih rastlinah in seveda s tem sledimo ciljem krožnega gospodarstva. Še en tak primer je izdelava higienskega papirja iz odpadne embalaže, ki nastaja na območju mesta Ljubljana. Danes imamo vse javne zavode, javna podjetja in mestno upravo opremljeno z higienskim papirjem iz embalaže. Pa recimo BERT, torej avtomat, ki omogoča nakup čistil, živil brez embalaže. Potem zelo si prizadevamo, da bi ne bilo več klasičnih plastičnih vrečk, tako da naše trgovine v mestu ne uporabljajo plastičnih vrečk. Na splošno si prizadevamo, da je embalaže čim manj, zato vse skozi izvajamo kampanjo, nisem večna, sem pa zato manj tečna, pa recimo čiščenje ulic z reciklirano vodo in deževnico in tako dalje. Teh projektov je res veliko. No in ko sem govorila o zelenem partnerstvu tudi z našimi meščani in meščankami, kot rečeno, zato, da bomo vsi skupaj lahko prispevali k še večji kakovosti življenja, je pomembno, da tudi posamezni prebivalci postorijo tisto, kar lahko. Namreč ravno oni so tisti, ki tudi najbolj vedo, kaj v njihovi neposrednji okolici manjka, s čim se da kakovost življenja še izboljšati. Zato smo že pred 2 leti začeli s projektom Zunaj, kjer spodbujamo take majhne lokalne skupnosti,
da prijavijo projekte, da povedo, kako si želijo svojo neposredno okolico še izboljšati, mi pa jim pomagamo z strokovnimi mnenji, z dovoljenji, pa tudi z finančnimi sredstvi za materialne stroške. Gre sicer za majhne ukrepe, pa vendarle izjemno pomembne za izboljšanje neposredne okolice, torej teh prebivalcev. In vse zadnje, tudi velika mestna družina, ki jo sestavljamo, 12 zaposlenih v mestni upravi, javnih podjetjih in javnih zavodih, želimo biti zgled in s tem še dodatno spodbuditi naše meščanke in meščane, da so aktivni, da aktivno prispevajo k čistemu, zdravemu okolju. Do tukaj je prizor iz naše akcije, ko je 12-članska mestna družina zasadila 12 dreves v naših gozdovih, simbolično, torej vsak član družine svoje drevo. Hkrati pa izvajamo tudi številne druge čistilne in druge akcije in poskušamo biti kar se da dober zgled. Zaključila bi svojo predstavitev s tem, da so seveda visoki, ambiciozni cilji dosegljivi. Pomembno je, da imamo jasno vizijo, kam želimo priti, da imamo pogum, znanje in pa da skupaj sodelujemo. Hvala lepa.